Tako, smo skoraj po dveh letih premora, se spet malo vračamo na stezo, na autocross, ne. Tako da smo komaj čakali to dirko, sicer ta dirka šteje nekaj za slovensko državno prvenstvo, nekaj za consko. Tako da smo družili na dirko v celoti dveh prvenstv, glede na to, da se nismo nič vozili, smo avto malo še malo izboljšali, nismo jih nekaj prav ne velike podvige v njega noter vlagali. Bolj smo vlagali v transport avta za nadirko, tako da bomo upam drugo leto že štartali z novim transportom. Proga je sicer pripravljena kar dobro, no, lahko bi se še malo izboljšali glede varnosti samih udeležencev, vozil in tako dalje. Drugače pa mislim, da bo lepo potekal. Včeraj smo zaključili popolne z dvema prostima treningama. Oba dva treninga sta se odvila super, končal sem na prvem mestu, tako da zdaj čakamo na prve uradne treninge, dva uradna treninga, potem pa se sledijo kvalifikacijske vožnje, pa finale na koncu. Zopet smo na sceni po nekaj kovijem, kako ne rečem, po kovijem, ne pri tem času, ne, da je ta pač šport zopet začel. Itak smo bili že malo neočakani, čeprav časa smo drugi, z ekipe, ne vem, se malo spreminjajo, eni ja, eni ni, tudi mi, a bi še, a ni bi več, ampak glede na rezultat pred kovijem, ki bi zelo uspešen za nas, za celotno ekipo, pa smo vendar se nekako domenili, ne, da pač probamo leto še to sezono odpelati, mogoče se boriti, da Lovrika ostane v timu, leče, boče, ne. Danes smo bili tukaj v Gambetičih, pri Poreču. Sama proga, tukaj smo že vozili, pred palim leti. Sama proga je dobra, je pa problema kamenje. Ne, kamenje pa za autokros, pač voznike nimamo zelo radi, ker je tudi praktično nevarno za same gledalce. Kot tudi malo večji postopek za sam organizator za pripravo varnosti gledalcev. Kot vemo, je bilo to Moravče že velik problem, ampak tukaj seveda imajo moč te Hrvati manj izkušen kot v Moravčah. Nekaj sama organizacija Moravče in Poreč, žal, ne morem primerjati Poreč za Moravčem, nekaj pa tam les organizacija na vrhuncu. Lahko rečem kot na evropskem vrhuncu. Sam pač držav ni tam toliko malce. Je pa res, da Moravče manjša proga, tukaj je malo večja proga, daljša, širša, to je za nas tekmovalce zelo dobro, ne. Je tudi dosti hitra, imamo tehnična, tako da pač le, da še kar uredno, no. Samo pač prah je problem, sonce bo danes malo problem, oziroma jutri, ne. Tako da smo pač bili vsak po svoje. Ja, sama priprava vozila praktično je ostala kot sezona pred kovijem, praktično pač malo minimalnih sprememb, mislim, malo detajlov. Kaj iz tega pa niti ne, no, ker kač, tudi nismo vedeli, da bomo še pelali, imamo več pelali, ker časi motošporta vemo, kakšni so, ne, sploh v tej situaciji, kot je zdaj. Ampak vendar, kot sem delal, ne, malo detalo in to in probamo pač tisto kondicijo začeti, ker smo končali. Ne. Super, zdaj po dveh letih se končno malo autocross buja in smo pač se prijavili na dirko na Hrvaško v Gambetiče. To je ob morju ena proga, na novo, zdaj ne dve leti. Tukaj je dobro vzdušje, tudi dosti voznikov. Proga je res lepo urejena in široka, da se da lepo peljati, pač, da se da avto izkoristiti svojo moč, ki ima. Ne. Moraš imeti ekipo, ne, tle z avto kroz Grgico, kar ta pravi fantje, da skupimo, sodelujemo. In smo tudi dali moj avto čisto nov zložili. In smo se res trudili, no, tudi glede podvozja, motorja, ker je ličarsko, so mi vse sponzorsko naredili, tudi avto ličarstvo, papaš mi cel avto po štrihu, Bojan vsred, kar mi naredil, cel podvozje, kar ima bagi, pač motor je na novo zložen, oprema je nova, tako da nekaj smo vložili v ta šport, sam je ta šport, jaz vozim srcem,
tako je, jaz grem vsako tekmo pelat, da bom zmagal. In pač konkurenca je kar močna, imamo enega Slovake, Italijane in Hrvate. Konkurenca je kar močna, samo to se da iz pač močno voljo in željo do zmage, tudi do zmage prideta. Ne? Samo važna je finalna vožnja, tako da moraš tudi taktično to vzeti, da se pač v finalni vožnji, da se, v bistvu ona je finalna vožnja, ki se lahko pride, da dobiš kvalifikacijsko mesto. Ne? Tako da ciljamo na zmago. Času smo te videli spet na progi, na autokrosu v Moravčah. Dve leti nazaj si se kar izkazal, si bil ful hiter, je šel ful dober. Zdaj pa vidimo, da je avto kar pošteno predelan. Naprej tem, kakor še ne bil v Moravčah, vidimo, da ni samo druga barva, da se tudi kakšna štanga več, da je velik narjenega, avto videti čist druh. Zdaj pa, če na hitro malo predstavaš, kaj se je zdaj naredil. V dveh letih, kako se je avto posodobil? Ja, na avtu je res kar veliko novega narenga. Tisti star geštel je bil že malo dodelan, že malo prestar, no, za ta rang. In smo se odločili, da gremo malo naprej, da naredimo nov okvir, novo šasijo. Naredili smo tudi nov motor, tako da smo mi kar dela precej odmoravč, tako da smo kar odmoravč, pa da zdaj preko delali kar intenzivno skozi vsak dan, se pravi dve leti bi kar dela. Kakšen se ti zdi prvi vtis v Gambetičih? Ja, prvi vtis je tak malo mešani občutki, nisem čist navajen avta, nove šasije, sploh ne, ne. Že tako pač bagi. Eno dirko sem pelal v Moravčah, zdaj pa tole, nov avto, tako da se še prilagajamo, se še učemo. Mo videli, kaj bo, upamo, da ne boš pa do avto zdržal. Res je lepo po 31 letih spet sedeti v dirkalni avto, pa se pomeriti v tekmovanju. Ne. Občutki so enkratni, to je čist nekaj drugega, kot pa pred 30 letem tiste avtomobile, ki smo takrat imeli. Ne. Kaj ne rečem, vesel sem. Zaenkrat sem tudi z rezultati kar zadovoljen. Bomo pa videli, kaj bo jutri prinesel nov dan, pa koliko bo sreče. Glej, je sam velike sreča, veliki nekaj je v šoferju, avtu, malo pa tudi sreče. Ne? Proga je kar v redu, je fantastična proga. Mogoče tamne dole novinke malo tako bolj navaren. Glede, če bi slučajno ven zletel, ne, je tam na desno kar velik prepad. Drugač pa krasna proga. Široka, fino, zrihtana, nimam kaj reči, je v redu. Ja, drugače to avto, motor noter je od cestnega motorja Kawasaki 1400 ZZR. Ne. Prenosi so na verižni pogon, je to vse štir pogon, šperan, tako da gre, no, gre. Za to težo je kar doživ avto. Ah!
hodim, da vam sem super trenerat. Zdaj neki skrb za zal, tako da ga peljajo naprej, no, tam od petke naprej. Tist prvega treninga je v redu, se pravi, prvi trening smo končali, končal sem na prvem mestu, nekaj desetink imam prednosti pred Igorjem Kernom, tako da jaz mislim, da bom imel še drugi trening z Igorjem Kernom, dokaj enakovreden, ne. Upam, da bom ostal na prvem mestu, na to sledijo prva kvalifikacijska dirka in jaz mislim, da tudi finale bodo potekali boj med mano pa med Igorjem Kernom, seveda, če se bo vse pravilno išlo. Tako da jaz upam, da bo uprit mene, ne? Če ne pa ne zmaga najboljši, ne? Kaj češ, ko je? Hvala volanske letve. Da, jaz mislim, imamo eno rezervno letu, no. Upam, mislim, da bomo to zrihtali, da za par minut bomo ga to zamenili drugo, pa bomo že naprej tišali. To vse posreči. Ja, kar fajn je po 31 letih spet v avto sedeti. Pa, kakor kaže, ni tako slabo, no, zaenkrat po časovnih treningah ta tret v kategoriji Superbagi. Moram se zahvaliti ekip, ki pomagajo, no, pa še sponzor je malo zraven, tudi zahvala vsem. Likar smo prišli iz proge, proga je odlično pripravljena, malo, drugače malo, premalo razmočena, ker se dosti kadi in ni dobra vidljivost na progi. Drugače pa vse v redu, super, avto mi super deluje, tako da si želim najboljšega rezultata. Ta spodem šrauf je utrgan. Ta spodem ga ni in je tudi sprančno življen. Zdaj bomo bi da po. Nečemu. Majde so se šraufo los ali pa na uno, šrauf je toliko, a veš? A veš, ki so šraufo čest, lej tla. Kaj še imamo više? A veš, lej, lej, tam imam šrauf čest, lej kako je šraufo toliko. Vidiš? Ja, ta pa ta plančna, ne, skrb ga je, ne. Kaj ne rečem, malo žalostno, ampak tak je motošport. Pač, žal danes naša tehnika ni zdržala do kraja, ostali smo brez pogona, zadnjega dela, žal pa nimamo nadomestnih delov pa za cel avto s sabo, tako da
Žal smo tekmo za danes končali in se vidimo na naslednji tekmi. Malo nam je crnija tinta ovdje, ali dobro da imamo sa strane vrtke poznavanje koje nas odmah korigiraju. Thank you.
padla mi od Ferdina Top Racing. Tri vozača u divizi 1A. Tako je, nema nam pađena, dakle dvoje vozača na stazi prošlo. Thank you.
Kljub trudu in dobremu avtu, pač se nam je zgodil v drugi kvalifikacijski vožnji defekt. Utrgal je diferencial, pa neki menjalnik, ne vemo še točen. Dela nimamo sabo in bi bilo več časa za mene, tako da smo odvozili. Super vikend je bil za me, je to vse. Lej, jaz sem užival, tako da jaz se nasekiram za to. To bomo zrihtali in naslednjo dirko gremo spet na zmago. Dragan nam je danes v broju 57 startnom i sedmi vozač divizije 1A 600, startni broj 152, Jorec Nikolić. Starta divizija junior vlaži i vlaži 36, dakle ovdje je divizija zajedno tri vozači. Thank you.
Yeah.
kadi, super kadi. Zaključili smo drugo kvalifikacijsko vožnjo, ni šlo vse po načrtu, okvara volanske ritve je bila, tako da vozim že prvo kvalifikacijo in drugo kvalifikacijo brez volana, ker je posledica zelo oteženo vrtenje volana. Tako pa še v enem spodnjem linku sem se malo zasukal, okoli se me zaneslo in se mi hotel rekord predati, se mi še zaraz za rekord strgala. Tako da pa sem mogel končati z dirko za to. Ja, zdaj v bistvu zdaj imam eno mesto, prvo pa eno zadnjo mesto, ne, zdaj bodo potekal finale, jaz mislim, da bom se v vrsto kje imati drugo, prvo drugo vrsto, ne. Nekaj, da bi se zmagal pričakoval, nimam glede na to, da moram brez volana, brez sero volana voziti, ne, ker bo to še zelo, zelo težko za roke vse. In ampak ajde, recimo drugo, tretjo mesto bi pa mogel zdržati. Zdaj smo peljali kvalifikacijske dirko, drugo, zaenkrat sem zelo zadovoljen. Nisem v bistvu sploh pričakoval taga rezultata. Zdaj pa finale, pa upamo na najboljši. Štartam iz prve vrste, tako da se bom mogel kar potruditi. Konkurenca je kar močna. Zdaj sta zaključene dve kvalifikacijske vožnje. Prva je bila malo slabša, ker smo dali za probo ene druge gume gor, pa to ni bilo to. Zdaj smo dali tiste, ki smo imeli na prostih treningih in vidim, da so boljše. Prvi kvalifikacijski trening sem imel peti čas, zdaj sem bil peti, zdaj pa drugi, tako da mislim, da bo kar, no. V glavnem ne računam v finalih nič, kakor bo pa bo, ne, tle je sreča velik in ko bo pa bo. Reka nam 669 upali in startamo. Dugo vremena pauze u autokrosu odradio je i svoj zanat. Završne vožnje imamo 7 krugova za ukupno pobednika.
pričekati i izdržati. Poliče je 7 krugova. Završava današnju utrku. 6
za vozača divizije 1A 1600. I don't know.
Nakša, Super Bagija, Marcel, Išpan, Vojtek, Silvestar, David, Tomaš, Rok i Loris. Thank you.
Končno je zdaj tale prva dirka mimo, ne. Sicer ni čisto po, kako sem smo si zamislil, ampak ne vem, z enim so malo zadela, zdaj sem, potem sem ostal brez volana, pa še brez prvega pogona, ampak do konca sem pa prišel. Tako da sem vesel, ne vem, četrta, kjer sem na koncu. Vesel sem. Evo, dirke je konc v Gombetičih. To je bila ena neverjetna izkušnja. Za drugo dirko, v bistvu prvo dirko s tem bagijem, jaz sem užival, nora užival, ne morem verjeti, zelo sem zadovoljen. V bistvu drugi za slovensko prvenstvo, četrti za CES, centralno evropsko, tako da bolj ne mogel biti. Brez ekipe take pa se itak ne bi šlo, ker so iz srcem pri temu športu pomagajo. Noro. Dobro, štartali smo zdaj finalno vožnjo iz 7. mesta. Prvi krog se je odvil po pričakovanju, se pravi 6. in 7. niti sam na en, kjer sem bil. V drugem krogu je prišel do velikih sprememb. Neki so se prerivali med sabo, malo jih je zaostali, ena dva sta se okol zavrtila. Jaz sem prišel kar naenkrat na drugo mesto, a tretjo. Mislil sem, da sem skozi tretji. Potem sem se še enemu Mađaru kar odmaknil, ko sem mislil, da me je že zelo hujel, v resnici bil še, sem bojel že ta drug, ne. Ampak gaj, kaj jo rečem, presenativo, gaj, vesel sem, da se je išel na konc, kukor se je, glede na to, koliko sem imel tehničnih težav, cel dan danes, ampak gaj.